Lep pozdrav vsem skupaj, dobrodošli v novo epizodo Teardown, igrca, kjer lahko uničuješ vse, tudi svoje življenje, ampak se bolj ponovno oživiš, ker igrce so boljše od realnega življenja. Danes smo nazaj v kampanji, v prejšnji epizodi sem se malo izživljal nad Star Warsom, a jaz imam še kar te stvari. A ja, ti modi tudi v kampanji delajo, to je pa tako ful gol fan je. Hudo. Bom probal raj ne uporabljati teh, mogoče na konc za foro, ampak raj nam uporabljati teh stvari, ker to je dejansko golfanje, dajmo igrco realno pustiti. Sej bi lahko odstranil ta mod, sam to je več dela, ki se pa meni ne da, ne. Pari se trdi imam, koga hočeš od mene. Flooding, aj to poplava? Flooding? Flooding. A, odletam nekaj utripa, kva sploh moram delati v tej misiji? Čak, vse je po poplavi. Security, kva moram pa narediti, kva je to? A ja, papirje moram ukradati, ja kva je zanim... A ja, pa vse je pod voda, tako da se ne moramo šetati to hitro. Ja, ful dober. Se pravi, mi uno orožje čist načno pomagali, zato ker moramo biti natančni, merni, počasni. A ja, če zgledam mogoče malo za spanje, zmatran za spanje, zato ker sem. Zato ker jaz rad delam stvari na zadnji čas in zdaj moram milijon video posneti, zato ker jim na morje čez jutr, tako da moram veliko snemati in nadspati in editati. Ja, zato ker se ne pripravljam nač v življenju. Či to na upeko pripravljam, alo? Daj shrani, igrc. Smo lahko geniji, pa samo upeko uničimo. Ček, s čim? Sledge? Ne, s tem ne moreš. Ta igrca vsakič me preseneti, koliko je glasna. Kaj je pa to, kle? Aj to, ki za... Aj, ni. Ja, to pa ni fair, a ne? Ok, očitno ne moramo tako kradat, delat. Ok, dajmo mapo pogledat, mapa vse pove, se pravi... Ok, kamion sem zapelam, povrim sem. O ja, pa to po moje bo čist easy, samo malo laufanje, pa malo moramo postaviti potke, pa malo luka narediti, to bo easy, ljudje. Zang, tuki, poto, po moje lahko dejansko vse ukradem. Kekle, ven. Glasno. Čak, jaz moram i tamle, kaj je to vrnjak, peva pla, kar po morju malo, jolo. A ja, kaj on je spočil, zdaj pa vse pod vodo. Je sej, če sam spužbo uporabaš, je v redu, ker spužba potije vodo. Ja, majkri. A ja, če vam bo ta video všeč, prosim, pritisnite like, pa naročite se, če niste, zato ker je to super, če naredite. To je pa oreng vode, klele, če je tale tako na, pod vodo. Kle, smo pa v džungli, ej. Ček, da jaz raj shranim. Jaz nočem spet tako hoditi, tukaj moram veliko hoditi, veliko je dela. Uma, a to je že vse uničeno, ali koga? Ček, jaz moram tebe saj malo prvezat. Boljše, če daš iz stene sem, pa iz stene kle. To se zdaj ne premika toliko, okej, zdaj lahko vozimo. Se to dela, čeprav, ja, dela, dober, čeprav je v vodi, je vse v redu. Počas, ali pa hiter. To vleči. Okej, okej, malo afro, jebem taš. Pa se, to je pa ful glasno, men, oj, to nav dobro. Kik. To pa ni šlo, ne? Ali lahko jaz kle gor? Pejt, pejt, 4x4, pejt, gas. Ne, to je to, okej, ta je parkiran. Jaz imam to, živjo, sorry. Se pravi, lahko sam zeng, okej, to je pripravljeno. Naslednja tarča je, kje je naslednja tarča? A, kle noter, kle. Ali pa kle. Ale kle le, si malo se pa vid. Dej, jaz moram to igrco zmanjšati. Tung. Ej! Jaz sem ročno zategnil, kva je? Ale tam je škatelca, čak spet rabimo plenke, dej. Dej ga, zagrab ga, dej ga. Ja, okej, pa hpla gor. Perfektno, pa sam zeng narediš. Dej sam malo, ker so na poto in pritisnemo in gremo naprej. Je še kakšen avto kle, ali pa kej? A mi kaj še en avto še kle, ker kle ful zgled... Ojoj, sam ni placa zdaj za avto, ker sem ta kamion podal. Dena! Ena, to vrnjak si, no. Ena. A še gume nijem. A imam gumo? Nijem več. Imam gumo, ja, pejt! Ko pa ne id, no. A je dost placa za avto. Ja, je, če ki... Kaj še en avto? O, avto! Sam to je ta avto... A ta avto dela? Dej ga prekipen. A ga lahko prekipnem? Dej... Kva? A so... Model, jaz sem glih kar avto dvignul. Sam to še kar ni dobro. Ja, dej to unič. To, da bomo imeli več uprijema, ja. Sam jaz sem glih kar avto dvignul, pa ga obrnul, okej? Dej no, ne. Ja, v redu. Malo se kadi. To pa voda naredi. Dej, stran grmičev je, jebem ti naravo, no.
Narava je vedno na poto. Ok, model, daj na, maš to. Potrud se zname. Doj! Jo! Na kanač, kanač, kanač. Kjer zvok, stari, no, tu se prav muča avto. Pa kva se je sklenil vse zataknil? Vse v nič. Kaj pa zdaj? Prosto pot. Malo naprej, pa malo nazaj. Pa malo naprej, pa malo nazaj. Fuh. Dobar je, veš, da sem rejli voznik. Zdaj moramo ga pa sem tamle gor nekako pripraviti. Ta avto je ful počasen. To avto on kamor najavnsko ne gre. A zato kaj klan zgor? A se gre? A pejt, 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 pejt. Ja, turbo dela, turbo dela. Ok, pot je pripravljena. Se ti na mer, super. No. Lidi, da ste štiran, če lahko sploh pridem čez z avtom. Sam drs se roba, drs, gdje bem ti me udrinu. Kaj bom airstrike poklicu narava, te bom uničil. Ja ne, to tudi... Ne, to ni šlo, ne. Nekaj še drugačna taktika. Dleve malo bolj, ali kuku, ne vem. Ja? Ne. Moram se sam naučiti, pa bom pa znal. Ja, če to je, ja, to je definicija učenja. Ali, ja. Mal zaleta, mogoče to rabim. Več hitrost, več uprijema, ali ne. Pa daj, no. Čau to, kar gre, drsi. To se je dobro, to je varno. To je kak en blok, kad ripta. Mislim, vse gre počas, s tem bomo postavila rekord. Pa daj, vem, da je možno, da riš kleno. Čutam na vodi. Ok, to dela. Zdaj moram sam to narediti potem, ko bom kradil bombe, mi mora nekako ratati. Sam dej pet malo nazaj najprej, da dobim zalet. Točen klele, perfektno, ok. Taktika bo, stari, mi bomo to toliko hitro naredili in vse bom pobral. Jaz bom, ne mi, jaz. Jaz to delam. Vi sam gledate, kako sem jaz dober. Sam kaj lepo, kaj vse pod vodo, tako morje je kar lepa stvar. Če kle noter. To ni pomembna toč. Kje pa je? Dej mi bum, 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 pumper. Kje? Ten gor nekje, ok. Vok dober, dober. Perfektno. Dobro, da imam te ta dolge plenke in sam pritisnem in gremo. Ali pa če sam kle dol skočem pa grem naprej, a ne, da vna eno sekundo minel tok škod, kaj moram? Kolik cajta traja, da splavam? Je kar počasno tole plavanje, ja. Kje pa je to sploh? O, mater. Ja, kle kakšen, a lahko jaz kle kaj prpelem. A pa dej les, vse. Danes bo epizoda lesa. A se da te plenke pol tako združat? Pa do sem prpelat. Kje je? To kar plava. A ja, se le, ja dober, sam les tudi potonil. Zdaj moramo malo bolj naklona narest. Top, perfektno. Lukna, lukna. Dobar dan. Sam ne padat. Se, ne, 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 ne. Vredo, vredo, cool. Ok, zdaj če gremo. A ja mora biti vse u vata. Kva te mede? Pet gor, kva te mede? Pa si znaš plezat, kle pa zna plezat, ne? A, dej malo temeljev nismo, dej na. Spravo moram iti kje? Ej, kle le. A ga lahko? O, ne morem ga pipant. Dobar, se pravi, če kle dol skočem. Nekaj se premikav, pa kva so te zvoki? Ja, ok, optimiziram našo pot in novo lukno. Ok, parkour ven. A, na tem čovančku je tu, to je či... A ne, to je za ven, to je izhodno. A ja, to ni za ukrada, to je izhodno. Ne znam, pa sem šel na robno smer, čak. A ne, pa si tu... Dan, kje smo, tamla. Ok, sem to mu po moja itak iz te strani bršil. Ok, to mi gre dejansko dobro, čak. Ja, da gremo po čovan. O, lega, tam je unta hiter. Ni da, a ni, ne. Bom pa malo plavo, sej prav. Če voda moraš iskoristiti plavanje, pa ali pa da ten morski pes poje, to je vedno. Oj, oj, vroče je postal, be. Boli klima. To ima pa orang štart, ej. Pa kva je to, električen motor, da ima to hiter poskok? Sem tam so drevesa, čak mal. Sem lahko navkol, ne tam ne morem, kaj je uno. In kako naj jaz pa pridem do kje? Aaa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 
Kako je to kar gre? Prevov na poto nadskrbet, naša ladja vse zmore. Edino v brance ne moreš, to je edin problem ladji. Po kog hitr je to? Nač ne vidim, moja ladja poka. Oj. Ladja ne dela več skor. Oj. Ladja je že počas. Zdaj sploh več ne obrača. Zdaj še ne, ne dela. No, saj eno tako platformico sem si naredil za laufat. Čak, tam pridemo noter čez streho, jaz moram iti najprej klele iskat. Kelele. Se pravi, moram iti klele. Pumprca vzamemo in gre... Ne, samo v vodo ne smem padati, to bi bilo dobro. Laufamo po cevi, gremo naravno, skle noter nekje je. Obala. Ar jim lahko kar gor najprej. Se bolj varno počutim iz razvidne točke. Spet ne dosežem. O, to je na ladji. Čak, če je na ladji, jo lahko ven odpeljamo. Daj mi bomba, a bomba kaj naredi, aj bom... jaz bi flora to z bombo. Daj, spust me ven. Bom iz te strani raje, bolj varno. Bomb. Plavi stran. Juhu. Ladja v redu? V redu. A to gre, če vem ven. Ven, gre? Kaj nač. Sploh nač nisem ukrusil, mane, ukrušil. Pa je pa drug plan. In moramo iz te bajte i do ta veliko. Sedaj ene stopnice, klenar. Se plenko imam še velik, sam kaj ne dosežem. Jep, ne dosežem. Sedaj nekako to povezat. Zar jaz nač nisem igrce shranil, če bi se kaj zgodil, ali ujojojoj. In narš, koliko cajta gre v te priprave, ne, moraš pasat. Evo, potko imamo, kaj dela. To je kje, kle, a ja. A ja, uničil sem potko. Je živno, kako je to mogoče, sem padel. A ja, uničil sem. Ful dobro. Ma ne, že... Jaz ne znam gradit, ne. Okej, in zdaj to ukradem, in kad to ukradem, moram iti kle gor. Pa kako se to kar skozi uničuje? Daj plavi, hudič, no? Kva je? Daj plavi. A suhka malo akrobata, pa gor na plošč ustaneš, na desk. Plan imamo, zih bom pozabil med tem, ampak bomo videl. Zdaj moram sam na začetek pridat, dolga pot. No, daj malo kraval plavi. Malo kravalja. Še malo. Kar veliko kalorij klelo vod pokuraš. Zato se zdaj ful morja veselim, kam šuna dopust. Sam plavu cel dan, pa pod vodo bil, da imam unetje v 6-5. Okej, shrani igrco, mi smo pripravljen. Zdaj kar bo, upam, da sem si zapomnil, kaj vse moram narediti. Če ne, bom mogel spet oč enkrat. Spet oč enkrat. Shit! Ne. Ne smemo, moramo biti perfektni. Fokuseri se, ne govor, deli. Kle, kakšen kolo v te igrci obstaja, to bilo dobro. Mountain bike. Le ga spet! Je že bolj. Še. Premalo je to. Še. To bo pa dober. To bo pa že dober. Nek pic naroben gumb. Jaz se matram za nič. Pa se pa vse sanje zbrišejo. Kaj iz tega na tole. 3-4 zdaj. 3-4 zdaj. Rekordno. Gremo. To nam sploh rabo večkrat. To je zadnja, ki bom naredil. Te videl. V prve bom naredil neki. PIS! Jaz se ne grem več, jaz sem bedak, ni druge. Target cleared, okej, avto, zdaj pa vse v tem laj avto hudičevem. Če ne imam tudi peš probu, ni važen. Okej, jo, ne, dobar je. Lej, vsem sem prišparil vsaj par sekund, kot je v redu. Jebote, te zvoki stari, kakor da bo nuklearka zdaj počela. Invazija vesolcev. Kva? Kle, zdaj grem. Oj, kle gor moram. Ja, ne, not padat, to je velik problem. Pejt, tukaj, hop, zak. Pejt, gor, hudič, en, nemaran. Pejt, pridan, piki, poki, skoki. Kam moram zdaj, kle dol, okej. Dor, da imam te lukne, mi ful... Član 60 sekund, fuck off! Ne, zafrknu sem! To je bilo pa ful hitr. Ta ena minuta mi je zdaj šla v 30 sekundah. Šita, ne! Lega!
Ma dej, goni se, sliše partisan, ej, ja ne morem. Oj, a zdaj smo prišli v moje obdobje agresije. Jaz sam zjezo po lohu pravom poslu. Lega, už partis, kupin matr, ti je divno. Kukar moj sanje, direkt u vodo. Daj, auto, vse je o teb, daj, need for speed u krvi. Maršu! Ja, daj, no, man, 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 man. Ok, ta je pomemben, zdaj sam ta pomembne, dost imam. Ta je pomemben, ta je, kle nekak, ok. Lej, dost imam perfekcije. Vem, da v vsakem videu skoraj začnem, da mu vse pobral, sam ne bom. Auto jebi se. Tariča, vlog ta tovornak gor zapelil bi prišparil 5 sekund, no. Ja? To je bila dobra, to je bila pa perfektna. Pet gor. Pet. Dobar, tudi če ni ta pomembna, lahko je vseeno ukradem. Pet, lega! Model karu, ne, nam se premaknu, tudi če ti prati, lega! Ne, vse v redu, to se sam pretvarjam, da se tako jezim. Dej, jaz moram to malo preurediti. Imamo to. Preuredil sem, naredil sem lažji, boljši sem, boljši izkoristak sam ratat na more s tem avtom in to je to. Sam avto, ti vse je v tem avto. Priden avto, dober avto, super avto. Wuhu! Na pet, na, pap. Kva, kva, okej. Kva, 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 kva. Pej, a sem jaz sploh vse pobral, meni je tako, meni prav tako mi, po moje sem tako premal stvari že pobral. Ne, če, kva moram jaz sploh že? A ja, jaz sem bedak, ne, jaz sem. Tako reč, lahko bedak. Ne, jaz sem bedak. Lahko bi tega pobral, to sem pozabil. Ja, ja. Na napakah se učimo, zato sem jaz že 10-krat ponovil to sranje. A daj, goni se. Goni se, jaz ne znam voza tega jebenga auta, mrš v kure. Ta auto ne dela, ta auto mene jebe v glav. Pa to me je kar udrinal. Kva se za autočki zaletavamo? Super, recimo, to je bilo en cirkus od vožnje, ampak dobro. Dejansko dober parkour. Sam zem ga, pet gor, pet gor, ma nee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 
Da, auto me ubao enkrat. Pet, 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 uja, perfektno skok, super, Air Jordan na delo. Atlet po srcu, zdaj sam, joj, kleblok malo več potko naredil, dobro. Dobar skok. Oj, da in to zdaj sra... Ne, kva nisam šel gor na streho, zih je hitrej, kakor kle plavat. Pet! Ne! Kam pa zdaj? O, ja! O, ne! Ne! Kva? A je bilo? Ne, ni bilo. Fuck! To je od 0,5 sekunda mi je zmanjkal. O, jeb, bem te, što me je kar kaj ta palijeral. Sorry, pa kakol ti kle vse poberajo, mater, pa kva su na steroidih, to ni realno. Hejcam. Kva? Ja? Ja? Okej, okay. Yes! To, Gucci, yes! Fuck off, jebite se, kva? Kva? Kva mi pa še manj? Kva mi pa manj? A ja te, a ja, a ja, na mezar in, jaz sem že tega pobrat, moram pa ti, fuck off. Dobar, zdaj saj auto znam malo bolj vozit. Ja, kurac malo, ja, super. Ujo! Lep mogo da će jedna stupnička, a ne spavljim. Bam, bam. Super, ma daj maršu. Ja, pa moj blok hitrej. Ja, če bi znal vozit, ja. Tak lih sem se hvalil, da znam vozit. So igrce vredne vsega tega stresa, to je preveč stresa. Sploh nam več govoril, stajš, zelo no. Kaj govoriš, gre sama energija. Ok, desno, desno moram, kaj gor moram. Thank you.
Ojoj, ne od outsider. Ojoj, živi dana ne od outsider. Fuck! Sam se mogu, mogu, ne mogu za taken, mogu, moraš mi nagajat. Daj ga no! Yes! Ne. O moj bog, ratal mi je, yes, hvaljen Jezus, obstaja očitno. Wow. O, 0,6 sekunde mi je ostalo. Čist dost, čist dost, reži čist dost. Full dobar, full hudo. Obožujem to igrico, veš, to je najboljša igrica. Ko se dogaja? A ni ponavadi kar ješ izvan misije. Mission failed, fuck you! The chase, pol... Jap! Va, mut! Daj mi mir! Daj mi mir! Pust moj auto! Super, auti ne delaju, majke ti. Aha. Ja, ja. Daj mi... Ne. Moj, moj. Rete mam. Koja će se usisko, vse u nič. Kle sam varan. U kamionu sam varan. Še na auto, Rikvarc! Ajaj, uvodi sem, to ba ne odabar. Uvodi sem tarča, uvodi sem tarča. Pojt no! Majster! Kako je to? Ha? Pojt! Kva je bilo to zdaj? Ratel mi je! Jaz sem sam gaz držu. Continued. Hvala. To be continuous. Fuck. Kako se je kled? A renovacija doma, a kva? Znam to zgleda kaj na klinika, to će sem drug... Aj, konc! Konc je! Ubrnu sam igrco, eno redkih igrc, kad sem dejansko ubrnu. Level 69. Aj, to konc, bol. Kle ni več. Aj, še. Thank you. Tuxedo left. Prvi del smo končali, drug del pa enkrat pride. Enkrat bo pač pršel. Bomo takrat nadaljeval to serijo, ampak... To bo to za enkrat. Očitno imamo zdaj pauzo par mesecev s to igrco. Hvala lepa vsem, ki ste gledali to serijo do konca. Hvala lepa za vso podporo. Super ste, lep dan še naprej. Se vidimo drugič. Aj, čau.